Oh, ma tu, sì, tu, tu. Hvala, ste javne še plače. Ja, to so mi skoveje, bravo. Lej, dej, kje je sran? A to so postavki. Viči? Zastavo, kam je to? Ej! Denis! Denis, del kje na... Še zdravo. Drugi. Še malo usklajuje ta trenerja. Vsi ste varni svoji, ne? Živ! Kramnik mu in tam je kje. Pa še... Še ena tale, ki je vsak lepo. Ponovači, kaj še mi? Zdaj. Plan. Zdaj, tukaj se zdrži. Ne, bo tukaj lepo. Potem bo maksimalno 2 minuti. Vsak kvadratek mora z obema nogama stopiti. Ko je pravilno, ajde, maksimalno hiter, hiter. Negative.
ima. Tale. Put your hands up, put your fucking hands up. Put your hands up, put your fucking hands up. Evo, bravo. Šta znaš, Senjo? Bravo, dajmo. Igrač mu nocim. Še malo. Evo, še malo. 30 sekund, evo. Dobri. Že konc? Evo, tri, ena, dva, ukrčeš, ajde. Tri, štir, pa do pet, pet, evo, tri pa pet minut. A možda sem na pet? Šest. Na šest, to, bravo. To je naslednji. Nego da se po dva pa po dva skupi, dva pa po dva skupi. Ja, še zelena je tako lehko. Dva pa po dva skupi, argač čakamo eno, veš? Dva pa po dva skupi, okej? Okay. Oči! Oči! Mene še snimica! Ti mi nove. Lej, tukaj imamo čas. Poslušaš. A me poslušate, tukaj imamo čas, ker mogoče dostat ne bomo imeli. Tukaj imamo samega direktorja Zavoda za šport, gospoda Uroša Križaniča. Damo je na aplavž, prosim. Zaploskaj ste se, ker ste tule. Jaz tega aplavza ne rabim. Veste, mene bolj zanima, kako se počutite danes, gledali na odprtem prostoru, niste telovadnici, ste v športnem parku Domžale. Kaj je drugače za vas? Odlično je. A? Zelo dobro, boljš, zakaj boljš? Svež zrak. Super, svež zrak. Še kaj? Punce? Ja, več plac. Fanti? Kaj? Več plac. Večji prostor je. Kako se pa počutite, ko ostali prihajajo, ljudje pa vas opazujejo, ali to vam je motiv, ali vam je nerodno? Vsem vam je. Se pravi, eni imate fokus, eni mi je v redu. Super. In čim večkrat vabljeni ven. Tudi doma, ko delate treninge, trenerji vam dajo nek vreten program. Naravo, trava, srak. Dobra družba. Kaj? Cele dneve sem zunaj. Ti si po cele dneve zunaj. Noviš takih otrok. Ne bo čim več. A imate nobenega vprašanja za mene, nimate. Sem prepričan, a ne? Sam ne neham govoriti. Ne vam dan spet nazaj, da greste na tartan, lepo se majte. Živejte danes. Pa hvala, ker ste prišli predstaviti prvo je svoje društvo, svoj šport, da vas lahko tudi ostali malo pozujejo. Lejte, uživite, srečno. Hvala trenerjem, poskrbite za ta podmladek, hvaležen. Veliko stvar delate, včasih se sploh ne zavedate, ampak vzgajate zdrave ljudi, kompleksno, kompletno. Tako, hvala vam vsem trenerjem, hvala te. Ena malenkost iz kluba, to, eno zadevo sem vam prinesel, to je pa od predsednika kickboxing zveze Slovenije, gospoda Vladimira Siterja, je avtor obeh knjig, evo, in vam izročil za tega. Hvala, Marjan, okay, hvala lepa. Okay, en aplavz, kot sem rekel, danes rezultate testiranja, oziroma še nisem rekel, ciljne vam bo, tekmujete s svojim rezultatom, dejte vse od sebe. Med sabo, če vam pa pomaga, da si malo pogledate, kako je kdo drug naredil, ne bo to samo motivacija, ne pa priložnost, da bi nad kom se izživljal ali pa ga zaprahavo, da je slabši kot ti. Se pravi, zmeram se primerjaš sam s sabom, sabo danes imaš take sposobnosti, toliko si sposoben, narediš en načrt, imaš motiv, si vztrajen pri tem, pa pogledaš nazaj čez nekaj časa, aha, ta rezultat je zdaj boljši in si čestitaš.
Če pa je slabši, pa tudi nič narobe, treba pa se pogovoriti, takrat se pa trenerji na vrsto, ko malo več povejo. Dobro delo še naprej. Bravo, fanti in dekleta. Hvala vam. Hvala. Gremo. Gas. Povedance. Koliko so pa zdržala? Koliko? 5 minut pa 47. 5 minut 47. Kako to dodaš od prej? Vse. Stop. Stiš koleba tukaj. Ja, zdaj počem tukaj le Gajo pa Nino. Ko se pa tu dela, pa če zvržeš, ono pa more? Ker žogca ni okrogla, ne? Ko se odbija nepredvidljivo in potem more to. To je dobro za krogce. A tako je krogce? To praktično več krogli z veno krogli. Ja, ja. Da se potem odbija na različne konce in moraš legli za reflekse. To pa za reflekse. A šteješ? Ne. Super. Ne, je še minuto manj. No in pa pride tukole. 9. Ali pa bo razbija, če je ga. V ringu mislim, ne na ulici. To je pa čim hitrej z nogami. Kaj? Nič. Vse je bila nič razpolala, vse je za te še tako važno. Ena, tri. Čas, kako si mu prej? Skol si gledal?
30, roke na ramena, roke na ramena. Na ramena. Na ramena, 5 sekund. 33, stoj. Drugače se v redu, le samo. Vsake sebe bo pa. Navati kot na treningi. Kaja, s kom si ti? Luka, s kom si ti? Sam po dva, dva ste skupaj. Ok, lej, Žiga, Luka, Žiga. Okay. Lej, Žiga. Pa pol, čez kakšen mesec, če bodo to ponovili, bo pa mogoče par udarcev, pa par počebov, pa par sekund dlje držav. Pa to bi mogli. Mami! Diga še malo. Tako je, bravo. Dvakrat ven, z obema nogama ven kvadratek. Ta pol gre po svoje, pravi. Po svoje, čisto. Lej, ko ti rečem 3-4, daj sam kupila na start potisneš, a prav? Okay. Gaja, si pripravljena? Ja. Če kje štartam? Ne. Ja. Pol krog. 3, 4, daj. Ena. Daj.
Pa, ja? A gre en sam postavč tisto lepalco? Se zdela vid? Ej, Dan, 2 minute se tam štopira, pa govoriš številke od 10. 1, 7, 3. In v 2 minutah, ok. Ti sam što... 8. Ja, lahko, ja. Vse so naravno. Ja, pol pa sploh ne vidi. Lepo, veš? Lepo, zelo lepo. Nina! Pomagal, pomagal! Puncam! Zvoli, vsaka svoj kot. Rdeč, moder kot sta. Pa to, čak malo. Najprej pravila. Kar sem stopta, sem stopta. Sem stopta. Dela se lepo, tempera se ne. Ok? Lepo, na dotik, pika, ok? Ok, štima. Gremo. Ok? Pravi, da je pravi, še enkrat udaril. Nema, guda. Lepo, ne, z občutkom funci, tako. Da, še zmi. Ne, še rečem, daj. Tukaj si pri men. Denis. Tukaj si zdaj zraven. Kad ti dam signal, daš gonk, a ne? Tako, ja. Lepo. Lupne iska, kurce, lupne iska. Tako. Gdje se visok, morda se zaprti. Bremo. In gremo. Tako. Super. Pet, pet, tamla. Enga še morš mi. Le, tamla so trije. Enga še naj. Pa se lepo. Noga do noge, ne pozabati. Vem, sam enega naj, po dva pa po dva mata bez druge. Tako, prišno, dobro. Tako, leva, leva, desna izhodišče, ne? Tako, je samo dobro, tako, odlično. Super, super. Emo. Odlično, delaš, delaš. Tako, super. Super. Odlično. Denis. Delaš, delaš. Delaš, delaš. Rabam te. Počak, počak in ti povem kdaj. Tako. Evo, evo, delaš. Delaš, delaš, delaš. Jaz sem za to tukaj. Jaz sem za to tukaj. Ajde. Ema. Ok. Držiš, držiš, držiš. Gong, pripravi gong, pripravi se. Gong, gong. Pripravi se gong. Vsako svoj kot. Kar delaš, delaš, delaš tako. Delaš, delaš, delaš tako. Odlično. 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 Pripravita se dva nova. Za v ring. Marjan, dva rabim za v ring, naslednje dva. Kaj pa tu, Marjan? Super. Gremo, gremo. Bravo, punce, bravo. Odlično, odlično gre. Kar zdržiš? Kar zdržiš, tako roke gor. Težke so rokavice te, a ne? Noči za to. Ja, ja, gremo, gremo, gremo. Gremo, gremo. Tako, tako, delaš, delaš, delaš. Tako, kar delaš. Prožaš, lepo prožaš svoje udarce. Lepe cele. Ja, poprav, cele udarce. Ajde, žiga, gremo. Ne, ne so bo pik, pik, ne? Tako, tako. Tako. Vidiš, da je razlika, potrebno. Nemo, super, punce. Super, odlično. Ok, gong, pripravi se. Gong, pripravi se. Ej, kosom. Ok.
Zmagovalca so oba, obe. Ja rečem, break je break. Namen stop, da se ostavlja. Ej, vsak mu pet okol. Rečem, runda, začneš. A pa box, rečem box. Ok, lepo delamo. Vsak v svoj kot, gong, runda, box. Načna silo, načna silo. Načna silo ni. Načni na silo. Roke gor. Načni. Kar lepo delaš, gledaš, delaš. Lepo delaš. Štoparco imam. Štopam. To pa ti štopaj, na. Ne bi. Dajmo. Dajmo žiga, ne se ga bati. Še. Ti pa malmo daj lufta, a ne? Ne moraš biti skozi progresivan. Ajde, daj. Tako, žiga ne stran gledat, glej ga. Pa noga do noge malo zbežiš, a ne? Tako, zbežiš mu, ne strange. Zbežiš mu, ne kaš mu hrbta. Tako. Gremo. Še mal. Break. Tak, svoj kot. Runda. Ajde, gremo. Tako, lepo. Pokriješ se. Da, pokrici. Tako, bravo. Tako, neč kazati po hrta. Naprej se obrni. Super si žiga. Ne se bat ga. Dajmo, hitre noge, hitre. Ne se ga bat. Je slabše, če se ga bojiš, to pa če mu hrbat pokažeš. Saj te ne bo preveč. Tako, držiš žiga, super si. Hitre noge. Tako, odlično. Kar zdržiš? Gong. Je zaspal. Bravo. Ima dol. Še razglasitev imamo. Še razglasitev. Zmagovalec je. Bravo. Tako, bravo. Super, vsak po svoj kot. Prema dol, naslednji par.